Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in cenjene ljubiteljice futsala, 16. oddajo sezone zaključujemo leto 2015. In ker se je prvenstvo prve lige skoraj popolnoma zaustavilo, smo dali prednost novo nastali selekciji U19. Zapisala je namreč novo zgodovino, saj je igrala prvi dve tekmi. Varovanci Tadeja Levstka so gostovali v Italiji. V rubriki Na obisku tokrat pozornost posvečamo najuspešnejši slovenski futsal ekipi Litiji. Ogledali si bomo 13 zadetkov z tekme v Ajdovščini, kjer so Kiksi skoraj presenetili Bronkse. Zbrali pa smo tudi kolaž najlepših golov, obramb in preigravanj v prvem delu letošnje sezone. A ne zapravljajmo časa, kar takoj si s komentiranjem italijanskega novinarskega kolega poglejmo, kako je šlo selekciji U19 na obračunu z Italijo. Fischio dell'arbitro, si comincia. Azione forte questa della Slovenia, ma esce bene l'Italia con Virentis che si gira col sinistro. Attenzione ai blocchi. Turk col sinistro. Recupera il pallone Virenti, Virenti con la punta, calcio d'angolo. Tenderini, non si intende con Di Guida, che adesso esce per far posto a Datti. Tenderini, se ne va molto bene Tenderini col sinistro. Impegna Lovrecic, Baron va lui col sinistro. La Slovenia soffre. Di Guida. Se ne va Di Guida, va col destro, palla che esce fuori. Due gli esordienti invece. Esordienti assoluti, nel senso che non sono... Attenzione a questa palla, va con il destro! Riar, che miracolo! Di Bartolo. Attenzione adesso a Di Guida che va al centro per Fantini. Si rivede anche l'Italia. Palateatro. Attenzione a Turk, va col sinistro. Bartolo ancora una volta. Baron, Baron arriva a rimorchio. Baron, 1-0 dell'Italia, segnato il capitano, arrivato a rimorchio. Tekmo smo štartali dobro, prvi polčas je bil dober, v drugem polčasu pa malo napak, malo je tudi padla kondicija, moč. Italijani so dobro pripravljeni in so nas svojo igro nadigrali. Neke napake bile tudi individualnih napak, pa tudi s prekinitev so nam delali veliko težav, to morali še popraviti. Noi di base abbiamo... Na tekmo smo se dobro pripravili, vedeli smo, da bo Slovenija zahtevan nasprotnik. To je bila moja prva tekma na klopi Italije. Zato smo se vsi še toliko bolj potrudili. Slovenijo smo izbrali zato, ker je kakovosten nasprotnik. Noi abbiamo cominciato un nuovo progetto e abbiamo scelto la Slovenia perché pensiamo sia un avversario importante di rilievo. Zmago sem seveda zadovoljen. Pričakujem, da bo jutri Slovenija igrala z več jeze. Na vsak način bodo želeli zmagati, zato bo za nas še toliko težje. Palla al centro, rete! Gol di Rosso! Angolo di Baron! E nuovo vantaggio dell'Italia, anzi doppio vantaggio dell'Italia. Attenzione adesso alla Slovenia in contropiede con... Benjamin Tusar, Marletta, Di Guida al centro, che azione, tutto molto bello, Marletta per Di Guida al centro dell'area di rigore. Attenzione Baron, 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 4-0 Italia, Baron, doppietta per lui. Tenderini, Tenderini, si smarca di tutti. Contro uno, Fortini, Baron, dall'altra parte c'è Grigolato al centro, Turk, provvidenziale a spedire questo pallone in calcio d'angolo. Gasperitz, va col sinistro, palla che esce di poco.
Pred povzetkom druge tekme Slovenije si poglejmo, kaj se je dogajalo v prvi ligi. Odigrana je bila le ena tekma, in sicer obračun Kiksov in Bronxov, ki so ga minimalno 7-6 dobili rumeno-modri. Na lestvici to pomeni, da so Bronxi pri 13 točkah ujeli puntarje in dosegli prvo letošnjo zmago v gostih. Na razpredelnici pa ostalih sprememb ni. Na lestvici strelcev prve lige z naskokom 7 golov vodi Totošković, 12 imata Kordiš in Ručna, z 11 sledi Zajc, 9 ima Marot in Vrhovec, po 8 pa Fideršek, Lenarčič in Škorič. Druga liga je na zimskem premoru, po prvem delu si je Tomaš nabral 3 točke prednosti pred Zavasom. Kebel in Mlinše jih imata 15, pol manj od vodilnega moštva jih je zbrala Gorica, nato pa sledijo 4 ekipe z 10 točkami. Ter zadnji Oplast B, ki jih je zbral 6. Precej izenačeno je na lestvici strelcev, z 12 goli je trenutno najboljši član Stripija Česen, Strnad je zbral enega manj, 10 pa sta jih upisala Jereb in Batistič. 9 jih ima Magdič, potem pa je 5 igralcev z 8 zadetki. Za konec še k dekletom. Po 6 odigranih krogih vodijo prvakinje igralke ŽNK Celja. Le točko manj imajo Slovenske Gorice in Telenk Pomurje Beltinci. Precej zadaj pa sta Ekstrem ter Za vas. Vrablova je do tega trenutka zbrala izjemnih 19 zadetkov, 6 goli sledita Špoljarič in Tuš. Po 5 zadetkov so dosegle Kos, Paliska in Špur. Vse preostale rezultate in lestvice najdete na spletni strani www.futsal.si. Edina prvenstvena tekma, ki se je igrala v božičnem tednu, je bil obračun Kiksa in Bronxa. Slednji v gosteh letos še niso zmagali, Kiksi pa so edine 3 točke upisali prav pred domačimi gledalci. Rdeči so po pričakovanjih začeli s previdno igro, ki je temeljila na obrambi. Bronxi so imeli tako več posesti. V eni od akcij je Čuk zadel vratnico. Kocjan je imel nekaj malega dela, nato pa je prišel prosti strel z roba kazanskega prostora, ki sta ga hitro izpeljala Hrvatin in Zajc. Rumeno-modra 16-ica je zadela okvir vrat. V 8 minuti so Bronxi prišli do prednosti, Zajc je prehitel obrambo Kiksov in zadeval za 1-0. V dresu rdečih je po nekaj tekmah premora znova zaigral Vanceta. V 10 minuti je svojo šipkejšo nogo levico rezultat ponovno postavil na izhodišče. Domačini so uprizorili morda najboljšo tekmo sezone. Po akciji, ki je potekala na desni strani, se je do žoge dokopal kapetan Sluga iz 10 metrov matiral Kocjana. Kiks je bil tako prvič v vodstvu. V Bronxu so se ponovile težave, ki jih je imel tudi na pokalni tekmi proti Slemnu. V napadu niso bili učinkoviti, zato jih je pred odmorom kaznoval Ignjatović. Poraz rumeno-modrih bi bil kar precejšnja senzacija, a so do zaključka prvega polčasa uspeli priti do remija 3-3. 6 metrov je sprva znižal Hrvatin. Nato pa je na 3 poravnal še Zajc. V drugem polčasu je občasni reprezentant poslal pod strop lepo priložnost za vodstvo, v 26 minuti pa je Vanceta z volejem zadeval za 4-3. To so bile minute pisane na kožo domačim. Sluga je bil nenatančen, nevaren udarec in prečka pa sta začela protinapad, ki ga je Česnik pospravil v mrežo.
Kiksi so bili vedno bližje senzaciji, Čuk je znižal, vendar je minuto kasneje prednost ponovno podvojil Česnik, ki je izkoristil igro Bronxov z vratarjem. Škovjoti so morali zaigrati s polno paro, Čuk je bil še enkrat uspešen z bližine. Zajc je nato 5 minut pred koncem poskrbel za izenačenje na 6-6. Kiksom bi tudi točka pomenila ogromno, a je Bronxi niso želeli oddati. Zajc je imel na nogi žogo za zmago, vendar mu je na poti znova stala vratnica. Nato je svoja vrata reševal Kocjan. Dve minuti pred koncem pa je za razočaranje v dvorani na policah poskrbel Čuk. Bronx je prišel do prve zmage v kosti, Kiksi pa ostajejo pri 3 točkah. Tekma je bila zelo težka. Prvo bi čestite tudi nasprotniku za borbo in fair play. Rezultat je bil, ko ste videli, lahko zelo visok. Žal lahko bi mi zmagali, tako se je obrnilo, sreča na njihovi strani in žal zaslužene 3 točke. Ma ne bo rekel zaslužene, no tako. Ne bo. Tekma je bila pač itak napeta, celo tekmo je bilo en gol, največ 2 razlike za eno ali pa drugo ekipo. Na začetku smo jih povedli. Potem so oni nekako prevzeli vajeti in so nas vodili za gol 2 skozi celotno tekmo, ampak na koncu smo z igro z golmanom suvereno pripeljali, peljemo 3 točke na Škofije, tako da radi pohvalil še njihove mlade igralce in jim čestitam za borbo. Zdaj pa si poglejmo, kaj se je dogajalo na drugi tekmi Slovenije. Naši so zaigrali bolj prepričljivo, žal pa na koncu vseeno izgubili. Opustili so dober vtis. Rezultat je bil ob izteku srečanja 2-1 za Italijane. Edini gol naših je dosegel Žigard. Poglejmo si vrhunce in izjave. Riparte la Slovenija, questa volta con un assist di Benjamin Tuzar per Turk. Attenzione a Matei. Ancora una volta pericoloso il numero 14. Sbagliato, allora Turk va col sinistro Mezzani. E poi Rosso. Fantje so odigrali točno tisto, kar smo, bom rekel, rekli pred pričetkom srečanja in večkrat v garderobi, na sestanku. Imeli smo dopoldan tudi analizo, kjer smo si včerajšnjo tekmo pogledali. Jaz sem si to tekmo pogledal seveda tudi že prej sam, analiziral neke stvari. Fantje na to upozoril in sem vesel pač, da so odigrali eno lepo tekmo. Ni bilo tistih pomankljivosti, se včeraj še pokazale. Včeraj prva tekma, nismo natančno vedeli, v kaj se spuščamo, kakšen bo ta nasprotnik, vendar smo že kar takoj prvo minuto imeli možnost videti izredno dobrega, agresivnega in tehnično, taktično izredno sposobnega nasprotnika, ki mu ni bilo lahko parirati, vendar še enkrat podarjam, pred temi fanti je še dolga, dolga trnava pot. Seveda, pred njimi morajo biti treningi, vidi se, da ni tega še ravno v izobilju, vendar, kot pravim, igra ekipa, fantje so igrali za ekipo. Vesel sem, da tudi konc koncu smo dali možnost vsem igralcem, da, bom rekel, nekateri le niso šli samo na izlet, na treninge, ampak so to, bom rekel, mednarodno izkušnjo okusili tudi na terenu. Bele, la seconda partita. Druga tekma v 2 dneh je vselej posebna. Fizično smo padli, zdelo pa se mi je, da so bili Slovenci bolje pripravljeni. Mentre la Slovenija probabilmente aveva più passo, più gamba di noi oggi. Občutki so fenomenalni, mislim, da so plod dobre igre oziroma velikega srca in pa borbenosti, ki smo pokazali na te druge tekme. Seveda, danes smo se bolj izkazali, stopili smo skupaj, borili smo se, dali smo vse od sebe, videli smo, da lahko pariramo Italijanom, ki vemo, da so velika, pa da so vele sila. Rini va lui! Logar! Risponde presente.
Virenti riconquista il pallone, Tenderini si gira, Tenderini col destro, 1-0 Tenderini, 1-53, eccolo qui il vantaggio dell'Italia. Fortini sbaglia l'aggancio, allora Zigart al centro, traversa Zigart e poi gol della Slovenia, ha segnato Zigart al minuto 6:05. La Slovenia, Skoliber, lungolinea per Turk, Vezzani risponde presente, tutto molto bella questa azione, Datti, che bella azione, tutta la Benjamin Tusar sul secondo palo, Riar va di guida e c'è il gol del 2-1, Loris di guida, 2-1 Italia a 14:44 del secondo tempo. Non lo ha fatto ieri che perdeva 4-0. Attenzione Vezzani e sulla linea Salvarosso, va Zigart col destro, Vezzani, sì, è buona la parata del portiere del Fratelli Bari. Po reprezentanci se vraćamo ponovno na slovensko sceno u rubriki Na obisku je tokrat čas za Litio. Za Litijo bi lahko rekli, da je svojo bogato zgodovino še vedno alfa in omega slovenskega futsala. So večkratni državni in pokalni prvaki, barve Slovenije so izjemno zastopali tudi v Evropi. V njihovih vrstah so igrali skoraj vsi tisti, ki so v preteklosti in ki tudi danes v slovenskem futsalu nekaj štejejo. Po tistem obdobju velikih uspehov, tam okrog leta 2012 do 2013, ne, je šlo recimo malo navzdol, nismo osvojili naslova državnega prvaka. Pred letošnjo sezono so nas je zapustili še neki močnih igralcev. Reprezentanci so odšli, Tutošković in pa golman sta šla v Maribor. Že v prejšnjih sezonah je šlo nekaj igralcev. Sreči smo pridobili mlade igralce, predvsem iz Ekstrema in pa iz Stripja, Šturma, ne? In pokazalo se je, da ti igralci znajo igrati, ne? Imajo odličnega trenerja in mislim, da bomo lahko tudi z njimi naredili odlično ekipo, ki bo konkurenčna v drugem delu sezone. Pod vodstvom povratnika na klopi Tomislava Horvata pa je prav ta pomlajena zasedba na čelu s kapetanom Gašperjem Vrhovcem izvrstno opravila s prvim delom sezone. Med drugim so se prebili na finalni turnir pokala Terme Olimia, tako da je tudi vodstvo kluba za delo s kadrovanjem. Jaz mislim, da mi imamo kar neko stalnico, ne, da uspemo sezone sestaviti. Nikoli nismo šli v ekstremno visoke izdatke ali pa ekstremno visoke stroške pri sestavah ekipe. To tudi rezultira v tem, da igralci, ki uspejo najti druge sredine, jih ne zadržujemo na silo pri nas, ne, ampak jim pustimo, da odidejo, če si uspejo najti klube tako v tujini ali pa tudi v Sloveniji. Vsekakor se moramo tukaj zahvaliti naši občini Litijski, ki nas ves čas podpira pri našem delovanju, recimo pri najemu dvorane in tudi če pri določenih drugih stvareh. Kakšnih posebno velikih sponzorjev, drugih nimamo, razen teh ljudi, ki delujejo v vodstvu kluba in z lastnimi podjetji ali pa z ljudmi okrog sebe pomagajo klubu. Letos so se odločili, da bodo več poudarka dali tudi mladinskemu pogonu. No, v preteklih letih smo imeli tukaj malo zatišja, letos smo pa zopet zagnali malo bolj aktivno delo tudi z mladimi. Lansko leto recimo nismo imeli ekipe v 13, letos ponovno začenjamo z 13, v 15 in v 19 so stalnica. Mislim, da smo na tem delu kar uspešni. Mislim, da letošnja U19 generacija že kaže dobre rezultate in zelo verjetno se bo kakšen igralec kmalu priključil tudi prvi ekipi. Kljub bogati zgodovini in lepim uspehom pa se srečujejo s podobnimi težavami kot večina preostalih klubov. Kako na tribune spraviti več ljudi? V tistih prvih letih, ko se je futsal začel v Litiji, smo imeli tudi precej publike.
Potem se je pa publika recimo tudi nekako razvadila od vseh uspehov, ne? In po svoje včasih tudi prav pride, da je malo manj rezultatov, da pride mlajša ekipa, da potem začne tudi publika dihati z igralci in pomaga narediti rezultat. Zdaj, da bi rekel, da prav posebne akcije delamo, da pritegnemo publiko, tega nimamo, imamo pa recimo program članskih izkaznic, nekih popustov in podobnih stvari in pa upamo, da bodo mladi z borbo pa z atraktivno igro uspeli pripeljati več gledalcev na tribune. Naslednji 14 dni prva in druga liga počivata. Prva se bodo na parket vrnila dekleta, ki imajo 10. januarja na sporedu turnir na Vrhniki. Kozli bodo 12. januarja igrali s Buntarjem. To je zaostala tekma, prvi popolni krog pa bo 15. januarja. 15. januarja se igra tudi večji del druge lige. Ptuj bo gostil Dobre Polje, Mlinše Gorico, k Tomažu potuje Stripi. Velike Lašče igrajo za Vasom, v soboto pa Kibel proti Oplastu B. To pomeni, da se naslednjič vidimo 19. januarja. Celotna ekipa Futsal magazina vam vošči veliko lepega v novem letu. Za slovo pa smo zbrali nekaj najlepših golov, obramb in preigravanj letošnje sezone. Uživajte in srečno ter zdravo 2016!